Pozdravljeni. V tem posnetku bi vam pa rada predstavila svojo knjigo, ki je zdaj izšla nedavno nazaj. In sicer to je knjiga Mozaik arhetipov, pot do naše avtentične narave. V tej knjigi sem jaz opisala 108 različnih arhetipov. In to je neka, bi lahko rekla, lepa zbirka arhetipov. 108 je tudi kar velika številka. Moram reči, da ta 108 številka me zelo pogosto spremlja, ker ta številka je seveda tudi sveta v določenih kulturah. Zanimiv je, da sem že kakšne 3 leta nazaj narisala tole mandalo, ki zdaj krasi tole naslovnico. Ta mandala je črno-bela, pravzaprav edino mandalo v črno-beli barvi, ki sem jo narisala, predstavlja neke vrste polarnost. Koliko arhetipi predstavlja polarnost? Ne, arhetipi to so prav vzorci obnašanja ali pa energije, ki so v nas. V bistvu na nek način predstavljajo ta naš tridimenzionalni svet. To se pravi vroče, mrzlo, toplo, hladno, sončno, senčno, belo, črno. Skratka, tu neke vrste dvojnost, ki je značilna za naš tridimenzionalni svet predstavljajo. Polarnost predstavljajo. Tudi črno-bela barva predstavlja polarnost. Ne? In mi pravzaprav, če želimo iz te polarnosti iti, moramo ta nasprotje dvojnosti na nek način razrešiti oziroma moramo ta nasprotja uravnotežiti. In tako nam recimo taki opisi arhetipov lahko zelo pomagajo, da mi pogledamo v svoj notranji svet, v svoj notranji vrt, ga začnemo na nek način gojiti, okopavati, pogledamo, kje smo z določenimi arhetipi v senčni smeri, kje smo z določenimi arhetipi v sončni smeri. In na ta način potem pač ugotovimo, kje se nahajamo in poskušamo naš način vedenja, oziroma ne poskušamo, naš način vedenja obrnemo. In ko ga obrnemo, v bistvu en aspekt, en arhetip uravnotežimo. In temu so pravzaprav namenjeni arhetipi. Če mi zdaj rečemo, da imamo v tej knjigi 108 arhetipov, to pomeni, da je to kar velik teh oblik vedenj. Ne? Zdaj jaz, do teh arhetipov vi lahko tudi pridete tako, da vlečete številke. Torej, na koncu knjige je priloga, ki rečem, nevica dober, ko ni to ni takole, ustvarjalnica. In v tej ustvarjalnici vi lahko imate možnost 2 vrsti številk si narediti, take recimo številke na nekem kartončku ali karkoli, skratka, ki jih potem lahko vlečete. Ne? In cel sistem teh 108 arhetipov je narejen tako, da vi lahko izvlečete arhetip. Zdaj, prvih 9 arhetipov vlečete tako, da pravzaprav, ja, to se tudi ne bo dobro videl, takole, vlečete tako, da vzamete številke od 1 do 9 in potegnete arhetip. 4 arhetipi so osnovni arhetipi, na katerih stoji cel sistem. To so 1, 2, 3, 4. Prvi je notranji otrok. Vsi imamo tega notranjega otroka, ko v bistvu nas popolnoma določa. Ta notranji otrok nekaj prinesemo samo, nekaj se rodi v času našega odraščanja, v času naše pubertete, torej v času, ko zorimo. Potem imamo cikel. Cikel pomeni, da je življenje ciklično, stvari propadejo, da se rojevajo nove stvari. Zbrav, cikel je absolutno del našega življenja v tridimenzionalnem svetu. Potem imamo dotik. Dotik je, eno je fizičen dotik, ki ga vsi potrebujemo in je nujen za naše zdravo odraščanje. Druge pa potem dotik duše in srca. To se pravi, ko mi začnemo manjiti nekoliko ven iz tega razumskega sveta in gremo proti srčnemu načinu vedenja, gremo proti svojemu višjemu jazu, gremo proti novemu razumevanju sveta. In potem četrti je plavalec. Ko mi že začnemo obvladovati, bomo rekli, zakone vesolja in lahko začnemo naše bolj polno življenje v neki vrsti sinhronosti, ki se nam dogaja. Ne?
Potem od 5. do 9. arhetipa so pa pravzaprav v tem začetnih 9 arhetipih, pravzaprav elementi: zrak, ogenj, voda, zemlja in pa duh oziroma eter. Potem pa so od 1 do 79, torej 79 arhetipov, je nekako, bomo rekli, arhetipi, ki predstavljajo tridimenzionalni svet. To se pravi, če mi želimo preiti v novo dobo, moramo s tem starim svetom na nek način zaključiti, to se pravi, razrešiti. Ne, da mi lahko zdaj to samo odstavimo, pa rečemo, s tem se ne bom več ubadal. Ne, ne da se in tako naprej. Te stvari je treba uravnotežiti, najti ravnovesje med sončnim, senčnim aspektom, iti v sončni stran aspektov in tako dalje. Skratka, ravnovesje, ravnotežje je tista pot, ki nas lahko pripelje v celostnost. In potem je pa še 20 arhetipov, ki jim pa jaz rečem arhetipi prehoda. Ti arhetipi so se mi nekako oblikovali proti koncu pisanja knjige kot arhetipi, ki so pravzaprav potrebni, ki naj bi jih razvili z namenom, da se bomo vedno bolj približevali novi zemlji. Lahko rečemo, ne. Zdaj, kako, zdaj, če seštejete to 79 pa 20, to je 99. Do teh arhetipov pridete tako, da pravzaprav število vlečete dvakrat. Da ste si, ne vem, te številke, ki jih izdelate v vrečko, neko vrečko, in sicer cifre od 0 do 9. Najprej povlečete eno cifro, jo potem daste nazaj v vrečko in še enkrat potegnete. Zdaj, če boste dve ničli potegnili, potem tega arhetipa ni nič, ni v knjigi. Če boste pa potegnili recimo 0,1, to pomeni, da je to številka 1. Če boste potegnili 2,9, to pomeni številka 29 in tako naprej. Skratka, vi lahko na primer potegnete sami sebi nek dnevni arhetip. Potegnete arhetip ven in dobite številko in potem to številko preberete. Ker ta knjiga je bolj priročnik, te knjige ne morete brati tako kot roman, zato ker če jo bo, mislim, lahko probate, ampak če jo boste brali, veliko stvari tudi vam potegne, ne? Ker v bistvu so vsi aspekti pri vseh arhetipih napisani in mimogrede se lahko začnejo stvari iz podzavesti dvigovati, ne? Tako da lahko pa si recimo tudi zastavite vprašanje, pa potem potegnete kot neke vrste arhetipski odgovor, en arhetip kot odgovor na vaše zastavljeno vprašanje, tudi tako se lahko da. Zdaj, če vam tlele zdaj izkazala, recimo preberem nekatere arhetipe, torej najprej imam otroke, ne? Zapravo, mi smo notranji otrok, ne, to smo že rekli, da je prvi arhetip, ampak ta notranji otrok je lahko sestavljen iz zelo različnih otrok, ne. Recimo, nedolžni otrok, ranjeni otrok, grdiraček, večni otrok, otrok narave, igrivi otrok in božanski otrok. Potem imam štiri arhetipe, ki jih pravzaprav pišem v obeh spolih, ne, mati, oče in kralj, kraljica. Zdaj v uvodu, to sem pozabila povedati, v uvodu je v bistvu opisano tudi, kaj so arhetipi, potem ženski, moški princip, pač 108 arhetipov, to, kar sem zdaj povedala, kako lahko izvlečete arhetipe, kako lahko se približate arhetipom in še na splošno, kako lahko pristopite k delu z arhetipom, ne. Zdaj jaz za vsak arhetip nisem moško-ženskega aspekta principa pisala. Nekatere sem poimenovala ženskim imenom, nekatere z moškim, kakor so pravzaprav nekje v družbi bliže, nam bliže ali pa recimo meni osebno bliže ali pa tam, kjer jih bolj vidim izražene. Vsekakor pa, ne vem, če je berač, je lahko tudi beračka. Če je detektiv, je lahko tudi detektivka. Zdaj, pri teh dveh mogoče niti moško-ženski aspekt ni tako zelo pomemben, ne, medtem ko mati, oče pa zelo, ne.
To so moško-ženske vloge, moško-ženski principi, ki so pravzaprav zelo na nek način različni tudi, ne, ker nam dajo druge kvalitete. Potem recimo, ne vem, če imamo devico, ne, potem ima nek drugačen, malenkost, malo drugačen, no, ali pa kar precej drugačen pomen kot pa nek nedolžnež v moškem smislu, ali pa recimo zapeljivka Don Juan, ne, se tudi nekoliko razlikuje ta v samem pomenu, ampak zdaj v knjigi je napisan samo v enem spolu, ne. Tako da recimo, če vam naštejem nekaj teh arhetipov, ki so noter, so amater, angel, brač, boječka, bojevnica, bojevnik, izredno pomemben arhetip, predvsem za ženske, ki ga pogosto ne znajo uporabljati. Čustveni vampir, kako nam jemljajo energijo. Detektiv, devica oziroma nedolžnež, dramatik, dramatiziranje v odnosih je zelo pogosto. Duhovni iskalec, dvorni norček, empat, feniks, hazarder, hedonist. Ne, hedonist bi v bistvu rekel, da je to samo neke vrste uživač, ampak ne gre samo za to. Mi moramo imeti zdravo mero hedonista, zato da ne bomo izgoreli v delu. Potem ignoranta, intelektualca, inženirja, jezljivca, komunikatorja, kreatorja, magičnega alkimista, manekenko, manipulator, maščevalec, mirovnik, nadzornik, narcis, negovalka, obrekljivka, odvetnik, odvisnik, pametnjakovič, partner, perfekcionist, pionir ali pa vizionar, mu lahko tudi rečemo, pogajalec, pridna punčka, prijatelj, prilagodljivec, prostitutka, puščavnik, rabelj, raziskovalec, reševalka, saboter, skopuh, služabnik, sodnik, srečnež, svečenica, svetovalec, športnik, študent, tat, učenjak, učitelj, umetnik, upornik, pomemben v našem času. Ampak uporniki pogosto izgorijo. Usodna ženska, vitez, vodja, tudi nekaj zelo pomembnega v vodji, ne? Vodja, a je zdaj vodja tak, da skrbi za svoje ljudstvo, ali je vodja tak, da se skrbi zase? Vplivnež, zapeljivka, zapisovalec, badljivec, zdravilec, žrtev. Ne? Zdaj, če gremo pa teh 20 arhetipov prehoda pogledat, ne? Imajo pa malo drugačne imena, ne? To so bojevnik svetlobe, čistost namena, divji moški, divja ženska, duhovni praktik, intuitivnež, ljubimca, pomeni moško-ženski aspekt, modrost mojstra, torej, ko želimo v novi svet, moramo postati mojstri, učimo se svoje mojstrske poti, modrost občutanja, treba je občutiti trajanje svoje notranjosti, modrost srca, ne, treba je iti z uma v srce, modrost telesa. Poslušati moramo svoje telo. Mi moramo biti v svojem telesu, ker smo na zemlji. Ne? Tako kot recimo, jaz še spomnim, ko sem bila jaz mlajša, to v bistvu se je v teh duhovnih praksah, marsikateri duhovni praksi, celo dobesedno zaničevalo. Ne? Ni prav. Naravni človek. Naravni človek je povezan z naravo. Naravni nutricionist, torej kar daješ vase, to dobiš. Notranji mir, vzpostaviti notranjo harmonijo, notranji vrtnar, negovati svoj notranji vrt. Odlagalec pomeni, da odlagamo vse tisto, vse te stvari, ki nas držijo v coni udobja, treba odložiti, da gremo v novo. Mi ne moramo iti v novo, če se ne bo v noč spremenila. Resnica. Resnica, naša notranja resnica je pomembna, tisto, kar mi čutimo, da je res. Ne moramo reči nečemu ja, če mislimo ne. Treba je reči ne, čeprav bodo posledice. Spraševalec. Spraševalec pomeni, da oseba sam sebe sprašuje. Izprašuje. Torej, ne da kar verjameš vse, ampak se vprašaš, kaj, kako to. Potem je spreminjevalec. Torej, stvari je treba spreminjati. Ne? V bistvu, ko gremo naprej, se stvari spreminjajo. In zadnji, 99. je pa zbiralec lastne energije. Torej, iz vseh dimenzij časa in prostora treba svojo energijo potegniti nazaj. Tako da, ja,
To sem zdaj pravzaprav tudi kazalno naštela, no, ni tako kratko, kot sem mislila, da bo. Bom pa še povedala, tlele, na prvi strani imam glagol morati, ne? Glagol morati je prav posebna beseda. Ko jo zagledamo, dobimo občutek, da nas sili, da nekaj naredimo. V resnici pa v življenju nič ni nujno. Nekaj lahko storimo ali pa tudi ne. Glede na to, kako se odločimo ravnati, se bodo izrazile posledice. Zgodilo se bo eno ali drugo. Izid bo za nas morda ugoden ali pa tudi ne. Glagolu moram sem se v besedilu poskušala izogibati. Pa vendar ta beseda močno olajša pisanje in krajša stavka. Zato jo boste v knjigi nekajkrat srečali. A kot rečeno, nič ni obvezno, nič ni nujno. Vsakdo se pri sebi odloči, kako bo deloval. In ker vsi ljudje nismo enaki, je lahko pristop, ki je uspešen pri eni osebi, pri drugi neuspešen. Zato je najpomembnejše slediti svojemu srcu in metuljčkom v trebuhu. Na vse zadnje smo za svoje odločitve odgovorni le mi sami. In s tem odstavkom bi pa tudi zaključila torej kratko, no, ne tako zelo kratko predstavitev knjige.